Koraki do uspeha. Lep dober dan, voščim Vanja Trkman v Korakih do uspeha, kjer se letos posvečamo turizmu. Prejšnji teden smo raziskovali 500 km dolgo pot od Alp do Jadrana, danes pa oči opiramo v Kras. Kaj ponujejo doživetja Krasa, kje so še potenciali, kako izboljšati kakovost v turizmu? Na vsa ta vprašanja bomo poskušali odgovoriti z današnjima gostoma. Žal je prišlo tudi do spremembe, Katja Kralj se je opravičila, namesto nje pa direktor Ora Krasa in Brkinov, Aleš Vodičar. Dobar dan, prav lep pozdrav. In dobar dan tudi vam, Vojka Klemenc Žgavec. Dobar dan tudi v mojem imenu. Pa če se ustavimo najprej kar pri vas, kako delujete pravzaprav pod znamko Kara, ki jo oglašujete kot osebno gostiteljico in ustvarjalko doživeti, ki je doma na krasnem Krasu. Pa če se nakratko še sami malce opišete, orišete, kdo je Kara? Kara je tista, ki odkriva skriti Kras. To je tudi naš pozicijski slogan. Zelo je zaljubljena skupaj z vsemi, ki ustvarjamo v Kras in želi ga ponuditi na način, ki bo Kras najbolj ohranil, izpostavil tisto, kar je res najvrednejše in zaradi tega tudi skrito, ampak ob tem, da še naprej spoštujemo in naravo in lokalne ljudi, brskamo po starodavnih zgodbah in naslavljamo sodobnega človeka, ki zna ceniti nekoliko drugačne oblike turizma in sproščanja. Avtentičnost torej. Absolutno, predvsem, ampak ne samo. Sodelujete pa tudi z lokalnimi ponudniki, kaj ne? Ja, kot rečeno, no, Kara poleg tega, da ima steber v trajnostnem razvoju, res smo izredno zaljubljeni v naravo in večino aktivnosti izvajamo v naravi, se zelo radi tudi družimo. To smo počeli že prej v naših drugih pobudah, ki smo jih začeli, ko smo se na Kras preselili. Zdaj pa Kara v bistvu v svojem partnerstvu združuje kar več deset ponudnikov. Z enimi zelo intenzivno sodelujemo, z nekaterimi skoraj ne, pač odvisno od tega, kaj gostje pričakujejo, kaj si lahko privoščijo in tudi na kakšen način njihove ponudbe upenjamo. So pa to v bistvu partnerji od začetka Brkinov, preko našega in še celo do italijanskega Krasa, ker brezmejnost za nas gotovo ni samo floskula, ampak je način življenja. No. Vse, bomo tudi o tem še kaj v nadaljevanju rekli. Ora Krasa in Brkinov je krovna organizacija, ki skrbi za številne razvojne naloge kraško-brkinskega območja, med katerim je seveda tudi turizem. Direktor Aleš Vodičar, kako pomembna je ta panoga za območje? Ja, jaz bi rekel, da vedno bolj pomembno, no. Predvsem za nas, ki imamo turizem pod ostalimi nalogami razvojnimi v zadnjih treh letih, da pridobiva vedno večji, no, in to lahko utemeljujemo tudi številkami. No. Že z leta 2020 je bilo registriranih podjetij 505 in recimo število je naraslo v lanskem letu kar na 645. No. In tudi njihov obseg poslovanja je prišel na 44 milijonov 260 v letu 2020, v bistvu se je kar za 48% povečal iz leta 2021-2022. Govorimo podatki. O turizmu konkretno? Prav? Tu govorimo o gostinstvu turizma, ja. Pač, tako da iz teh podatkov, ne, kako narašča število dejavnosti, kakor tudi mislim, registriranih podjetij, kakor tudi promet, ki ga vsi ti ustvarjajo, lahko rečemo, da postaja vedno bolj pomembna. Panoga. Kako pa lahko rečemo, kaj je za vas na Krasu najbolj pomembno, oziroma kaj je tisti, kaj je tisto, po čemer je Kras najbolj poznan? Je to narava, kamniti, zidovi, pršut? Kaj je po vajnem mnenju torej edinstvenega na Krasu? Ja, se kot je že moja sogovornica rekla, je v bistvu narava. Ne? Narava bi rekel, da je tista prva, no, oziroma največje, največji magnet, no, Kras, pomeni Kras, narava, kraška, matični, vsemi svojimi matičnimi, oziroma kot matični Kras, vsemi svojimi kraškimi pojavami od jam, škrapel, dolin, številne kraške pojave, skratka ta geološka dediščina, ki je edinstvena na svetu, namreč po besedi, po našem matičnem Krasu, so pomenovani tudi vsi Krasi po svetu in tle, pač ta največja dana vrednost in hkrati tudi ljudje, posledično, ki živijo na tem področju, ne, in so se na tem pretežno kamnitem
terenu izoblikovali in tudi produkti, ne, ki jih ti ljudje pripravljajo, so posebni, so drugačni, so toliko boljši, ne, in prav te produkte, pač domače izdelke, no, naredijo Kraš še posebej, poleg narave še posebej privlačnega, ne, tle v prvi vrsti seveda je teran, je med, recimo, so siri, skratka, zelišča, zdaj delamo tudi kar neki zelišči projekt, oziroma že drugi projekt, tako da so številne dane naravne dobrine, ki jih je na te tipični kraški krajini in iz njega potem ljudje naredijo res eno izjemno gastronomijo in potem bi rekel, da smo znani. No, turistični delavci v zadnjih letih veliko govorijo o tem, da turisti, obiskovalci iščejo doživetja in verjetno na Krasu ni nič drugače. Na Krasu ni nič drugačen, pravilno, da ni nič drugače. Je pa Kras drugačen spričo tega, da doživeti še vedno zelo primankuje. Zlasti kakovostnih doživeti in res bi rada izpostavila zlasti doživeti, ki bi našo krajino naredili zanimivo čas vse leto. Ne? Sami ponujate tudi sobe pobega na malce drugačen način. Ja, naše doživetja so na voljo čez vse leto. Temeljijo na oživljanju in, bom rekla, interpretaciji, sodobni interpretaciji, tako naravne kot kulturne dediščine. Direktorja bi namreč dopolnila, ker vem, da se strinjava, ampak Kras je treba razumeti ne samo s pričo naravnih danosti, ki so resnično enkratne, ampak tudi s pričo vse kulturne popotnice, ki jo na žalost tudi domačini, kaj še obiskovalci, ne poznajo več, se je ne zavedajo, je pa izredno bogata. Nam daste en primer, recimo, opazila sem, da se tudi na Štanjelj selite z eno zgodbo, oziroma ste že... Ja, na Štanjelju smo že kar nekaj let, sicer pa so vsi naši kraški pobegi, štirje, ki jih imamo pri Kari, naravnani na to, da oživljajo zgodbe. Loze z kladom po Tomaju je izjemna igra, ki je v bistvu nastala tako kot vse ostale po originalnih scenarijih, je detektivska igra, kjer brez kakršnega koli predznanja iščeš namige iz narave in okolice, vodi te pa zgodba, ki jo pripoveduje gospa Viktorija. Lov se imenuje Viktorija Secret v angleščini, ki pa ne pomeni tangici nedrčkov, ampak je potrebno ugotoviti v omejenem času, kdo je bila Viktorija. Kljub temu, da je gospa živela v Tomaju in bila izredno ustvarjalna in zaslužna za, bom rekla, očuvanje slovenskega jezika, zato da so se deklice izobraževali takrat, ko ni bilo moč priti do izobraževanja, da so v bistvu postale svetovne popotnice za zelo čisleno izobrazbo po vsej Evropi in svetu so se znašle, o njej niti v naši vasi ne vemo več dovolj. Tako da recimo živili smo njo v Štanjelu, ki ste ga omenili, oživljamo na zelo zanimiv način velikana Maksa Fabjanija skozi zgodbo, ki je čezmejna, ne smem preveč povedati, ker če ne igra, ne bo zanimiva, ampak povabljeni, da jo odigrate. Ponovno odkrivamo Štanjelj, odkrivamo kraške običaje in odkrivamo v bistvu to neka vrste, tudi ljubezenska zgodba, zgodbo, ki jo tudi malo kdo pozna. Ko smo recimo s to igro štartali in smo povabili VIP ekipo, nihče od petih do konca ni ugotovil, kdo je oseba, ki se skriva za črno mačko v Štanjelu. Podobno seveda, ker smo s Tomaja povsem prezrte vasi, ki je bila včasih epicenter Krasa in širše regije, vse učilišče, skoraj 1500 ljudi. Celo kraško jedro, staro kraško vaško jedro je zaščiteno kot naravni kot kulturni spomenik, poleg takih znamenitosti ima še 9 spomenikov, pa je med turisti popolnoma spregledana, od občine zelo zanemarjena, nima niti osnovne infrastrukture urejene. In na žalost, skratka, potencijali so še. Tako, gospod Vodičar, bi se strinjali, so prav ta doživetja še tisti potencijali, ki nekako lahko dopolnjujejo turistično ponudbo na tem območju? Ja, v bistvu, seveda, doživetja vsekakor, vendar vsekakor je ključno, da mi povežemo vse tri stebre, ne, tako gastronomijo, kulturno dediščino in naravo. Ne? In pač doživetja so hkrati tudi tisto, kar lahko se prepleta skozi vse tri stebre, ki jih imamo.
Na tem tudi kot destinacijska organizacija delamo, ne, s tem, da pač vsako leto organiziramo nekaj izobraževanja, neke prikaze dobrih praks. Ne. Dvakrat letno imamo srečanje s ponudniki, da si pač povemo, kaj smo mi naredili, kaj si oni želijo. In hkrati, da pač se trudimo, da dvigamo nivo znanja, ne, tudi o kulturni dediščini, kakšni so tudi vse potencijali, da tudi ponudniki, no, poskušajo tudi v tem smeri razviti neke nove produkte. No. Tle je vsekakor dediščina, je hkrati tudi narava in ne vem, zelišča sem prej omenil, se mi zdi, kar taka zelo pomembna in iz tega računamo, no, da bojo pač naši ponudniki tudi razvili tudi neka nova doživetja. Hkrati je pa pomembna tudi infrastruktura. Ne. Zdaj, ko je omenila tudi vem, to majo, recimo, marsikje, no, je problem že ta osnovna infrastruktura, tudi recimo, kje bojo gostje pač parkirali. Zdaj, kolesarske poti smo, ko mi zdaj prvo traso dobili na Krasu, zdaj v koncu lanskega leta med Sežano in Komnom, ja, to je ta geomob trasa, skupno 24 km, ne, ločenih prav za kolesarje, dejansko. Včasih se premika, tako, kaj, ja, ne, tudi na tem kolesarske povezave. Ta infrastruktura pol tudi pripomore k vsekakor k razvoju turizma in turističnim produktom. In če pogledamo malce številke, ki ste jih že uvodoma nekaj našteli, kako vam kaže, recimo, z obiskom Krasa, ste zadovoljni torej? Ja, v bistvu, če gledamo statistične podatke, ne, prihode turistov, smo nekako za 9% večji leto 23, kar v leto 22, pomeni, da smo na 106.908 prihodov, medtem ko z nočitvami smo pa dejansko, bom rekel, kar zadovoljni, no, tako da smo v letu 23 za 5% presegli že rekordno leto 2019, no, tako da je nekako 186.000 prenočitev. Od tega so pretežno 161.000 tujih in 24 domačih. No. Tako da največ turistov je iz Italije, Francije, Nemčije, Turčije, Avstrije, Švice, Hrvaške, Poljske, Mačarske in Srbije. No. Skratka, Italija, Francija, Nemčija je so prve tri. Tako da, ja, smo zadovoljni. No. Kako pa je s prenočitvami? No, se tu so bila pač prenočitve. Je kapacitet dovolj, ja, bomo rekli. Ja, kar se tiče nastanitev. Tudi, ko sem prej povedal, da že število deležnikov podjetnikov narašča in tudi število prenočitev je vedno več, vedno več sobodajalcev in pač manjših botičnih prenočitev je vedno več, tudi naših ciljih je in pač to nekako se še vedno spodbuja, s tem, da pač se spodbuja hkrati tudi neko botičnost, no, tako da kot zlata destinacija, torej. Ja, taka manjše nastanitvene kapacitete. Se kar delajo in v tem smislu se povečuje, no, število. No, z nami pa je tudi Kara oziroma snovalka Doživeti na Krasu, ki jo predstavlja Vojka Žgavec Klemenc. Sami imate tudi, ponujete tudi prenočitve v sklopu vaših Doživeti? Mi ponujemo tudi naše partnerje, ki imajo prenočitve, sami nimamo prenočitev, jih tudi ne načrtujemo. Smo namreč res snovalci butičnih Doživeti za izbrane turiste, ki znajo ceni to, kar ponujemo. To pa je pristnost, neokrnjenost, nemnožičnost in vsa naša doživetja se delajo po meri zaključena manjše skupine. Bodi si za team buildinge, bodi si za različna praznovanja rojstnih dni, če se kdo nafrišno zaljubi, če so dekliščine, če so srečanja prijateljc, več družin. Skratka, po njihovi meri res zelo skrbno do lokalnih ljudi, zelo spoštljivo do vseh partnerjev, strašno občutljivo do narave in zagotovo ne na način, da so to trume turistov, ki jih hitro pospravimo na avtobuse, kombije in potem še sprejmemo druge. Mi se jim posvetimo zelo, zelo v bistvu celodnevno in ko smo z njimi, smo dejansko njihovi gostitelji, na koncu pa običajno se tudi že kar spoprijateljimo z njimi na osebnem nivoju. Vam pa tudi narašča število, bomo rekli, zanimanje za vaše doživetja narašča? Mi, gledajte, naše zanimanje je ves čas konstantno, ker mi smo limitirani, mi smo manjša ekipa, ne želimo postati višji in številke, ki jih je gospod direktor omenil, so na nek način tudi malček zaskrbljujoče. Glavni adut Krasa je po našem, po mojem osebnem mnenju, ravno neokrnjenost, in
Ozaveščen, odgovoren turizem pomeni tudi s temi številkami biti zelo, zelo previden. Ja, število nočitev je lepo, da se povišuje, ampak brez strategije zna biti to nevarno. Jaz raje bi se zamislila in predlagala, mi tako delamo, z našimi določenimi partnerji smo enakega mnenja, da morda preskočimo kakšno stopnico in se znajdemo tam, kjer degradirana turistična območja nikoli več ne bodo. Imamo tukaj zelo blizu Sočo in vemo, kaj se je z njo zgodilo, vemo, kako še par deset let nazaj je bila Nadiža raj in vemo, kaj se je z njo zgodilo. Kras ni treba, da gre po tej poti. Gotovo tudi sami v Ora Krasa in Brkino ustavite na nekako bolj butično smer. Vsekakor, ne, kot sem prej že omenil, sem porabil že besedice butičnost in tudi v naši strategiji, ki je bila sprejeta 3 leta nazaj, ne, ki so jo vse 4 občine potrdila, so noter zgolj rahla povečevanja, predvsem pa število prenočitev, predvsem pa povečevanje, delanje na trajnostnem razvoju destinacije, na zeleni shemi slovenskega turizma. Tukaj, kot sem prej omenil, imamo 2x na leto izobraževanje za ponudnike, ki zares jih vsako leto pač želimo ozavestiti o pomenu večanja skrbi za okolje na trajnostnih ukrepih, ne vem, že od skrbi za smeti do energetske učinkovitosti. Skratka, votičnost je tista, kar ima prihodnost na Krasu, nikakor množičnega turizma, Kras za to ni primeren in tem ciljem pač se tudi sledi skozi destinacijo, skozi tudi naša prizadevanja, ki jih podajamo našim ponudnikom in tudi primeri dobrih praks, ki jih podarjamo tudi z drugih dežel Evrope, so vsi neki zlati zgledi, no, trajnostnega turizma, no, tako bom rekel. Kako sodelujete z različnimi ponudniki oziroma smo že slišali, da sodelujete s številnimi, torej pri snovanju teh doživeti in morda tudi, kaj povezuje vaše goste, im je kaj skupnega? V bistvu je turizem, oziroma jaz bi rajši rekla doživetja, niti ne turizem, ker turizem je že tako sprofanirana beseda, da bi se jo raje izognila. Doživetje je samo ena od dejavnosti mojega podjetja. To je zelo velika prednost, ker od tega nismo eksistenčno odvisni. Fajn je, da seveda se zasluži, če se dela na to temo, ampak ne delamo samo tega. Tako da v bistvu smo na nekem takem posebnem mestu, kar se tega tiče, da lahko dejansko oblikujemo ali pa izbiramo svoje goste. Mi si ne želimo ljudi, ki ne spoštujejo narave. Narava je naša najlepša dnevna soba in ogromno stvari delamo v naravi. Recimo kosila v sadovnjakih, degustacije, romantične večerje v gmajni, kjer tudi violinistka lahko skoči z grma in ob soju lune nekaj zaigra, medtem ko se degustira kakšno fajn lokalno hrano. Take goste mi želimo imeti. Ne goste, ki so naduti, ne goste, ki zaničujejo to, da imajo ljudje črno za nohti, ker ničesar ne dobimo pač v trgovinah, večinoma pridelamo iz svoje zemlje, govorim za naše partnerje. Torej, poudarek na naravi predvsem in seveda ta kraška tako narava je zelo občutljiva. Aleš Vodičar, direktor Ora Krasa in Brkinov, kako se pa povezujete morda z različnimi destinacijami v tej krovni organizaciji? Ja, v bistvu še najbolj sodelujemo tukaj z Vipavsko dolino, no, in z Brdi. Z njimi tudi se deležujemo različnih sejmov, no, tako letos smo bili kar na 20 sejmih, ter tudi turističnih borzah. No, kakšen učinek imajo ti sejmi in borze po vaši oceni? Torej? Ma, jaz bi rekel, pač se jih, da ga imajo, glede na številke, ki sem jih prej navedel, da prihaja spet do povečevanja, da smo pač prišli na tisto 2019, kjer se bi pač cilj je tudi desonalizacija, ne, da se pač nočitve nekako prerasporedijo skozi celo leto. Ne, tudi se trudimo z destinacijskimi akcijami, da skupaj s ponudniki moderniziramo pač dogodke čez celo leto, ne, tako da tu se skupaj razporedimo. Je pa tako najbolj tesno sodelovanje z, kot sem rekel, Vipavsko dolino in Brdami, ter tudi ostalimi, no, ne rečem tudi z Istro. V zadnjem času, no, pa še posebej veliko pozornost posvečamo čezmejnemu sodelovanju z našimi kraškimi občinami na italijanski strani, ne,
Obeta se tudi novo združenje. Tako, ja, tle ustanavljamo skupen geopark matičnega krasa z organizacijsko obliko Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje. Bo ta prinesel kakšne morebitne rešitve v smislu trajnostnega turizma na Krasu? Ja, se že v imenu, dolgem imenu SDS-ja je notri trajnostni razvoj področja, tako da definitivno ja, ne, zato tudi ciljamo, da to ustanovimo. Zdaj gremo v maju na občinske svete na slovenski strani in so sledijo še na italijanski strani, tako da bi to čez občinske svete moralo iti v letošnjem letu, potem pa še obe vlade. Vsekakor so ta trajnost, ki nam je tudi seveda Evropa in tudi že planet sam narekuje, no, so trajnostni projekti to, kar bo rdeča nit razvijanja skupne čezmejne destinacije matičnega krasa. Gospa Vojka Žgavec, Klemenc, pozdravljate taka združenja? Združenja so absolutno zelo dobre oblike sodelovanj, zdaj pa odvisno na kakšen način so zasnovana in kako pridajo do baze, torej do ponudnikov. Jaz tukaj nisem preveč zadovoljna, formalne oblike obstajajo, tega združenja recimo mi ponudniki skoraj da ne poznamo. Ko smo tudi postavljali konkretna vprašanja, kaj to za nas pomeni, žal konkretnih odgovorov nismo dobili, sem prepričana, da je še prerano in da bomo mogoče še povabljeni, ampak mogoče bi bilo tudi že v fazi načrtovanja aktivnosti fajn, da se tudi ponudnike povabi in da se potem identificiramo malo tesneje s temi združeni. Ne? Torej, kako pa se v zgodbo vključujejo ponudniki? Nekaj smo že slišali na to temo, predvsem kje so ovire, me zanima, je to infrastruktura. Gospa Žgavec, Klemenc, nekaj ste že omenila na to temo. Oprostite, kam natančno, kam se vključujejo ponudniki? Kako se ponudniki vključujejo v samo zgodbo turizma na Krasu? Torej, je dovolj zanimanja, so to mali ponudniki? Ponudniki v bistvu zgodbo turizma na Krasu sploh ustvarjajo. Ne? Jo ne ustvarja inštitucija, ki je, inštitucija naj bi bila koordinator strategij in pač koordinator nekega regijskega razvoja, zgodbo zagotovo ustvarjajo ponudniki. Po mojem mnenju je prednost Krasa ravno v tem, da je ogromno majhnih ponudnikov. To so družine, to so posamezniki. Zdaj ne govorimo samo o gostinstvu, po katerem kulinarika je tako ali tako paradni kon Krasa že od nekdaj, že Avstro-Ogrska in še prejšnja dekadentna Evropa je hodila sem goštirati. To je absoluten adut, ampak so tudi ponudniki, ki se recimo udejanjajo na področju kulturnega turizma, ponudniki, ki se udejanjajo na področju spa turizma, se pravi skratka, ta selfness. Skratka, vidijo priložnost v turizmu. Ne, v bistvu v turizmu vidijo po mojem mnenju neko dodatno dejavnost, prek katere se zrealizirajo, poskušajo, ampak redko kdo si upa pustiti službo in se samo s tem ukvarjati ravno zaradi preomenjenega. Ti moraš 12 mesecev živeti, ne? V teh mesecih, kar traja sezona na Krasu, pa ne moreš preživeti. To po moje ni v redu, kaj ti vreme na Krasu, mikroklima Krasa absolutno dopušča tudi outdoor aktivnosti čez vse leto. Ampak zato bi mogli pač nekako več poudarka dati na tisto, kar je izredno in to na nek način podpreti. Tisto, kar je že uveljavljeno in gre, pa seveda ohranjati. Ampak ne zanemariti teh lepih, malih zgodb, ki se pojavljajo, pa tudi dosti krat zamerajo. Ne? Gospod Aleš Vodičar, torej vemo, poznamo vsi Kobilarno, Lipica, poznamo Park Škocjanske jame, teh naravnih adutov oziroma ti svetovno znani pravzaprav ponudniki so nekako adut Krasa, torej gotovo pritegnejo turiste. Kako dobro pa torej sodelujete tudi s temi malimi ponudniki? Prele ste omenili srečanja, izobraževanja. Se torej dovolj vključujejo v to zgodbo oziroma vidijo v turizmu priložnost ali je res težava tukaj, kot je gospa Žgavec Klemenc izpostavila, torej ta celoletni turizem? Ja. V bistvu ja, s temi večjimi ponudniki pač že institucionalno ne, sodelujemo in
so tudi najbolj odzivni. Medtem ko z manjšimi ponudniki, teh treh letih, kar imamo pač turizem, pač so izboljšave, so vedno več, se jih udeležuje teh naših srečanj, druženj, no, dvakrat letno, ko sem omenil že, no, tako da do številk še vedno govorimo o tem, recimo, če smo dve leti nazaj še imeli težavo zbrati 10 ponudnikov, zdaj lahko govorimo že 50-60, ne, mogoče je na srečanju celo 70 ponudnikov, ne, kar je že zelo velika številka. Tako da želeli bi še seveda, vsekakor, še večje sodelovanje, ne. Je to najbolj naraslo, ne? Bomo rekli, segment gostinstva, ki je najbolj, bomo rekli, sedaj v zadnjih letih naraslo zanimanje? Mislim, vinarjev je največ, no, tako moram rekel, lahko ta odzivnost vinarjev še se mal poskočila, ti vinari tudi bogatijo svojo ponudbo, ne, tudi ustvarjajo tudi že zaposlene na svojih domačijah, tako mislim, da sta dva že, da tudi že so že, oziroma v lanskem letu, pred lanskem so ustvarila tudi neka nova delovna mesta, ne, tako da se širijo, imajo, investirajo v kmetije, tako da so res neke turistične kmetije z nastanitvami in z neko ponudbo čez celo leto, no. In tudi mi kot koordinatorji dejansko, ne, te ponudbe se skupaj provamo s temi destinacijskimi akcijami, kot je Kras Basal, festival Kraškega Gmajna, ne, teden geoparka, provamo pač povezati njihovo ponudbo z nekimi promocijskimi akcijami, da pač promoviramo, da so pač odprti, kdaj so odprti, in neke posebne akcije z nekimi sezonskimi, idemo reči, sezonskimi specifikami, gastronomskimi sezonskimi specifikami. So pa ravno ti večji dogodki, no, ko bomo rekel Martinovanje, praznik Trnava pršuta, recimo, no, ki pa do dobro napolnijo Kras, no, tako to so pač naši največji dogodki, no, ki pa, ja, ki so pač največji, no, s tem, da temeljimo, povečujemo pa te manjših butičnih dogodkov, kot je festival Kraškega Gmajna, ki imamo ravno kar traja, ne. Recimo se je začela dva tedna nazaj, čez vikend imamo 12 dogodkov v roku enega meseca, to so predvsem outdoor dogodki, neki pohodi, lahko neke degustacije jedi in slih s tovrstnimi dogodki, ki jih imamo recimo jeseni in spomladi, poskušamo pridobiti te ljubitelje narave, te butične goste, ki zares cenijo recimo to naravno, to kraško krajino in brkine, seveda tudi ne smemo pozabiti na brkine, in pač s ciljem, da ostanejo večku en dan, oziroma da pridemo tega cilja 2,2 nočitve v poprečju, ne, zdaj smo ne na 7 trenutno, ne. Kako naj Kras izkoristi priložnosti, ki jih ponuja turizem, tudi na to temo govorimo v današnji oddaji. Moja gosta ostajata še nekaj minut, Aleš Vodičar, direktor Ora Krasa in Brkinov, in Vojka Žgavec Klemenc, ustvarjavka Doživeti, znana tudi kot Kara. Prejle sva nekaj spregovorili že na to temo, ko ustvarjate sobe pobega, torej na več načinov predstavljate Kras. Pravite, da ste ambasadori tudi Krasa? Ja, jaz sem mal nečimrna gospa, ampak res po odzivu naših gostov, ker imamo ogromno povratnikov tudi iz tujine, oziroma naša najboljša promocija je, da so bili naši produkti, naše storitve priporočene. Na nek način smo ambasadori Krasa, tako kot si ljudje želijo. No. Se pravi, ne ponujemo samo pristnih doživeti in stikov z domačini pri naših partnerjih, ampak tudi zgodbe. Naši kraški pobegi pač temeljijo na kraškem storytellingu in na gamifikaciji, igrifikaciji torej. To so sodobni principi, ki so uvedeni bom rekla, tem clever turizmu, ki je tudi odgovoren turizem. Zato ne rabiš veliko, na drug način pa narediš ogromno. Oživljaš tisto, kar nikoli ne bi smelo biti pozabljeno, ker na ta način posredno tudi vzgajamo gosta, ki si ga na Krasu vsi odgovorni ponudniki želimo. Se pravi, spoštljivega do narave, do običajev in do ljudi, ki tukaj živimo. Turisti grejo, lokalni ljudje ostajamo. Gospod Vodičar, kako močan je kulturni turizem? Slišali smo, da tudi na tem področju Kras ponuja veliko priložnosti in v tej povezavi morda vidite kakšno priložnost tudi z projekta, ki ga prihodnje leto gostita Gorici, torej naziv Evropska prestolnica kulture? Ja, vsekakor je navezava z EPK
2025 izziv za nas, no predvsem z našim gradom Štaljem, ki ga imamo dejansko tudi v upravljanju. No. Tle, mislim, se bo, že smo navezali stike, seveda sodelujemo, se pogovarjamo o nekih možnih dogodkih, tudi od razstav, no, ki jih bomo gostili, no, tako da tle se bo izvenjalo kar nekih dogodkov. Smo pa ravno prišli petek, no, tako rekel, no, odprli novo kras razstavo, Kras v barvi in verzu, ja, kjer smo združili ustvarjalnost treh likovnih umetnikov, Lojzeta Speciala, Klaudija Palčiča in Franka Veketa in treh literarnih ustvarjalcev, Miroslava Košute, Marka Kravosa in Renata Kualje, tako da združujemo pač poezijo in skratka tako likovna in pesniška dela, je to kulturni tako, turizem, ja. Kulturni turizem in hkrati naši cilji so tudi, oziroma cilji občine tudi, ki obnavlja ta grad občine Komen, da se grad dokončno obnovi, ter se tam, imamo tudi projekt, ki je v teku kulturni inkubator, s katerim bi se tudi oddalo tudi prostore, no, nekim kulturnim inkubirancem, ki bi tam razvijali neke nove produkte na temo pač kulture, seveda, ne, navezavi s kulturno dediščino, in hkrati še en muzej slovenskega jezika, ki spet bi bil edini muzej slovenskega jezika v Sloveniji s poudarkom na predstavitvijo narečij, tako da to se načrtuje otvoritev v naslednjem letu, leto 2025, ki bo hkrati tudi plemenitilo ponudbo EPK 2025. No, če strnemo na kratko, kako še obogatiti torej ponudbo, kako izboljšati turizem na tem čudovitem koščku narave, gospa Vojka Žgauc-Klemenc? Jaz vidim pot, ki smo si jo zastavili kot pravo, da se so mišljeniki, ki smo drzni, ki smo drugačni, ki nismo samo ortodoksni, še naprej združujemo, še naprej dobro ustvarjamo, si še naprej podajamo priložnosti in preskakujemo tudi strategije, ki mogoče niso vedno ustrezne, ampak samo prenašajo na kras tisto, kar je bilo nekje že pred 10-15 leti. Jaz vidim, da je prava pot, da razvijamo nekaj originalnega in zatem stojimo odgovorno na daljši rok in si tudi sovzgojimo gosta, ki si ga kras zasluži. Še vaše zaključne misli, torej, kako izboljšati kakovost v turizmu? Ja, vsekakor z dvigom kakovosti, z ustvarjanjem znamke kakovosti, ki jo ravno kar ustvarjamo, butičnosti ter s čezmejnim povezovanjem. Ne, s povezovanjem najprej znotraj destinacije ter hkrati tudi čezmejno na matičnem krasu ter sosednjimi destinacijami. Lih povezovanje je ta ključno, mislim, da do boljše prepoznavnosti, hkrati tudi uspeha pri pač promociji tega izjemnega teritorija. In veliko uspeha na tej poti. Hvala lepa za vaš obisk v studiu Radia Robin. Radio Orbe.